Kdo bi lahko najbolj ocenil delo župana mestne občine Slovengradec Tilna Kluglerja, če ne občanke in občani? Zato poročilo o njegovem delu v lanskem letu začenjamo pri njih. Po anketi o zadovoljstvu občanov mestne občine Slovengradec v letu 2023, ki jo je opravilo podjetje Epis Center iz Ljubljane, so anketiranci visoko ocenili delo občinske uprave. Delež zadovoljnih znaša kar 79%. Odzivnost lokalne skupnosti je prišla še posebej do izraza v času lanskih naravnih nesreč. Mestna občina Slovengradec je od maja do novembra v 5 škodnih dogodkih utrpela škodo v višini skoraj 60 milijonov evrov, največjo v poplavah 4. avgusta. Sprožilo se je 248 plazov, od tega 197 na kmetijskih površinah, ostalo pa so bili plazovi in usadi na cestah ter plazovi za stanovanjskimi objekti. Popolnoma so se porušili 4 mostovi, 3 so poškodovani. Iz 29 hiš so morali evakuirati 70 ljudi. 1067 gasilk in gasilcev iz vseh 10 gasilskih društev v mestni občini je posredovalo v 1255 intervencijah. Na pomoč so priskočili številni prostovoljci in pripadniki civilne zaščite. Njihova pomoč je bila nepogrešljiva v času 11-dnevnega delovanja operacije Zračni most, v okviru katerega so v Zgornjo Mežiško dolino prepeljali več kot 175 ton hrane, pijače, zdravil, opreme in celo gradbenih strojev. Vrstili so se obiski ministrov. Konec septembra se je v Slovengradcu v okviru regijskega obiska na Koroškem sešla tudi vlada. 4. avgust je vse postavil na glavo, tako na lokalni kot na nacionalni ravni. Z odpravo posledic škode se bo na obeh ravneh treba ukvarjati vsaj še prihodnjih 5 let. V lanskem letu se je finančno zaključila Evropska finančna perspektiva 2014-2020. Mestna občina Slovengradec je bila edina mestna občina v državi, ki je počrpala vsa evropska sredstva iz mehanizma celostnih teritorialnih naložb. Spomnimo, da je občina v okviru tega mehanizma zgradila blok neprofitnih stanovanj v soseski Polje, izvedla sanacijo degradiranega območja Mercator, gradnja bazena in parka urbanih športov, zgradila 9 km novih kolesarskih poti v okviru projekta Trajnostna mobilnost ter prenovila del Šolske in del Cankarjeve ulice. Osko ulico, Vorančev trg in Poštno ulico v okviru ureditve trajnostne mobilnosti v mestnem jedru. Za vse 4 naložbe je dobila dobrih 8 milijonov evrov evropskih sredstev, 1,9 milijona evrov iz proračuna Republike Slovenije, od ekosklada nekaj manj kot 900 tisoč evrov, sama pa je za naložbe skupno prispevala 6,2 milijona evrov. Več naložb je občina realizirala tudi iz dogovora za razvoj regij, med njimi razširitev poslovne cone Pameče 3, ki bo omogočila nadaljni razvoj gospodarstva v mestni občini, k temu pa bo zagotovo prispeval tudi prvi proizvodni podjetniški inkubator, za nakup katerega je občina prejela 100% financiranje. V Suhem dolu je mestna občina zaključila drugi največji projekt v zgodovini. To je izgradnja novega objekta z najsodobnejšo tehnologijo za pripravo pitne vode z ultrafiltracijo. Naložba v izboljšanje zanesljivosti oskrbe zdravstveno ustrezno pitno vodo za občanke in občane dolgoročno rešuje oskrbo s pitno vodo. V okviru projekta so zgradili tudi 10.535 metrov manjkajočega vodovodnega omrežja na območjih Mrakov hrib, Gmajna, Legenska planota in Brda ter na vodovodno omrežje priključili 457 prebivalcev. Nova je tudi vodovodna povezava Suhi dol Mislinska Dobrava, ki je priključitev na vodovodno omrežje omogočila še dodatnim 518 prebivalcem. Energetsko je občina sanirala več objektov v svoji lasti. Stavba na Gosposvetski 4, v katero se je preselila Fakulteta za zdravstvene in socialne vede Slovengradec in končno dobila ustrezne prostore za svoje delovanje, stavbo zdravstvenega doma in športno dvorano. Vse je pripravljeno, da zdravstveni dom in športna dvorana dobita prizidka. Načrtu je tudi gradnja novega vrtca z večnamensko dvorano v Pamečah, kjer so lani odprli športno-kulturno središče. Na drugi osnovni šoli v Slovengradcu so dobili dvigalo, ki bo gibalno oviranim učencem in obiskovalcem šole olajšalo gibanje po šoli ter sanitarije za invalidne učence. Telovadnica osnovne šole Šmartno je dobila novo streho, učenci prve triade vseh šol v občini pa so v začetku šolskega leta dobili brezplačne zvezke. Tretja osnovna šola Slovengradec in osnovna šola Podgorje sta bogatejši za težko pričakovana prizidka z novimi učilnicami, oba dokončana pred rokom.
Leto 2023 se bo zgodovino mestne občine zapisalo kot leto, v katerem je občina prvič podelila štipendije Mestne občine Slovenj Gradec in sicer trem perspektivnim dijakom ter dvema študentoma. Nadaljevali so se tudi projekti v okviru participativnega proračuna Moj pečat, ki ga občina izvaja prvič. Naj jih naštejemo le nekaj. Druga osnovna šola je dobila nove igralne površine in izobraževalno sprehajalno pot, Mislinska Dobrava je dobila koničkove gugalnice. Pri podružnični osnovni šoli v Šmiklavžu je občina postavila zunani fitness in pitnik za vodo. Na več lokacijah po mestu so postavili pametne klopi. Mestna občina je lani podelila več priznanj na področju kulture, športa in šolstva. Ob občinskem prazniku se je na slavnostni seji sešel mestni svet Mestne občine Slovenj Gradec. Na njej so podelili najvišja priznanja mestne občine, med njimi občinske plakete, občinsko nagrado ter naziv Častni občan, ki je pripadel Bogdanu Gabrovcu. V letu, ki je za nami, pa je mestna občina enega častnega občana žal izgubila. Zavedno je odšel primarij dr. Drago Plešivčnik. Poslovil pa se je tudi nekdani župan Janez Gologranc. Kot edino slovensko mesto, ki se ponaša z nazivom Glasnik miru, je Slovenj Gradec oktobra tradicionalno obeležil dan Organizacije združenih narodov, ki so se ga udeležili številni veleposlaniki tujih držav v Sloveniji. Na slovesnosti je župan opozoril, da aktualna mednarodno-politična in varnostna situacija v luči vojne v Ukrajini ter zadnjega konflikta na Bližnjem vzhodu kliče po skorajšnji skupščini mest glasnikov miru. Slovenj Gradec jo bo gostil predvidoma letos jeseni, virtualno pa se je že sešel s člani izvršnega odbora Združenja mest glasnikov miru. Leto 2023 je bilo leto jubilejev, a tudi letošnje z njimi ne bo skoparilo. Spomnili smo se 120. Obletnice velikega slovenjgraškega požara, ki je izbruhnil v Meškovi ulici, 120-letnice ustanovitve kulturnega doma Stari trg, 95 let kina v mestu, 70 let glasbene šole Slovenj Gradec, 45-letnice moškega pevskega zbora Fran Bernecker Stari trg, 40 let kulturnega doma Slovenj Gradec, 30 let društva Hugo Wolf in 30 let druge osnovne šole Slovenj Gradec, 15-letnico slovenjgraškega doma za starejše, 15-letnico mednarodne šole o Fabrijevi bolezni in 10-letnico univerze za tretje življenjsko obdobje. Leto so zaznamovali tudi številni športni dogodki na mednarodni ravni. Slovenj Gradec je gostil svetovno veteransko prvenstvo v orientaciji z gorskimi kolesi, svetovni pokal v slalomu z rolerji med količki, evropski mladinski pokal v judu, mednarodni košarkarski turnir U14, na bazenu je potekalo finale šolskega tekmovanja in državnega šolskega prvenstva v akvatlonu za osnovne in srednje šole, naši mladi športniki pa so se udeležili mednarodnih iger otrok v Južni Koreji. Odmevali so tudi drugi dogodki. V mestu se je pripeljal deželak junak, prijaznega sprejema je bila deležna tudi bakla miru Olimpijskega festivala Evropske mladine, ki ga je gostil Maribor. Gostili smo festival mlade literature Urška 2023, trienale rokodelstva, otroško risbo, več razstav in še bi lahko naštevali, ter pri tem ne smeli pozabiti na dobrodelno katrco Frater. Slovenj Gradec je bogatejši za dve novi zlati priznanji iz tekmovanja Turistične zveze Slovenije Moja dežela, lepa in gostoljubna. In sicer v kategoriji srednjih mest in v kategoriji mestnih jeder. Prav nad njimi so obiskovalci izjemno navdušeni, še posebej poleti, ko je prizorišče številnih dogodkov. Občinska uprava in mestni svet lahko s ponosom snujeta nove projekte v dobrobit občank in občanov. Že v enem letu se jih nabere veliko, kaj šele v mandatu. Dokaz za to je publikacija Pečat mandata, ki je išla lani spomladi za delo v obdobju od 2018 do 2022. Za obdobje 2022-2026 pa je sodeč po ogledanem filmu že spisano debelo poglavje.